V kampanji za županski stolček v prestolnici sta najbolj aktivna kandidata Mojca Kucler-Dolinar in Zoran Janković. Članica Nove Slovenije, ki kandidira tudi s podporo SDS, je danes predstavila glavne poudarke v programu. Bolj kot govoriti, kako v lepi državi živimo in kako lepem mestu živimo, je potrebno za to mesto tudi kaj pametnega in dobrega narediti. In v smeri izboljševanja razumevanja potreb in možnosti na relaciji meščan mesto bomo uvedli tako imenovani lokalni indeks sreče. Kucler-Dolinar je med drugim obljublja tudi izboljšanje komunalne infrastrukture, mestnega prometa in spremembo kriterijev za sprejem otrok v vrtec. Svojo kandidaturo Ljubljančanom dajem izbiro za odločitev med obstoječim kvazikapitalizmom in pa avtokratskim vodenjem in med tistim, kar ponujam sama, torej demokratično vodenje, predvsem pa naj bo osnovno merilo zadovoljstvo Ljubljančanov. Kandidat Pozitivne Slovenije Zoran Janković se srečuje z občani. Danes je obiskal četrtni skupnosti Šentvid in Bežigrad. To je bil običajen način dela že v petih letih županovanja, se pravi srečevanja s krajani na njihovih ulicah, reševanja teh problemov, ki jih imajo, in pa predvsem tudi dan odprtih vrat vsak prvi torek v mesecu. In ta praksa se sedaj tudi dovija med volilno kampanjo. Nekako se spominjam starih dobrih časov in običajno gledamo tisto, kar je narejeno dobro, kot je ta park, ki je nekaj lepšega v tem delu, ali pa tisto, kar je treba še narediti. V bitki za županski stolček se zanaša na program, ki mu je zmago prinesel že jeseni 2010. Tako bo tudi v morebitnem novem mandatu dal glavni poudarek osnovni infrastrukturi, kanalizaciji in vodovodu.